že ko so bili boni v obtoku, močno prišla do izraza tista želja, da bi enkrat natisnili ta pravi denar. Zdaj, natisniti denar, to ni tako, da greš kaj v tiskarno, pa printer spustiš, pa je narejen, ne? Ampak je bilo potrebno veliko priprav. Najprej sploh, kdo bo odločil o tem, kakšen bo denar. Potem, kateri elementi bodo na denarju. Največ problema je pravzaprav bilo z dvema stvarema. Ena so liki na denarju, druga so bila pa imena za ta denar. Ko je bil od vlade praktično, od nas poslan ta prav predlog, končni predlog imena Karant v parlament, je na seji parlamenta neka gospa Hribar, predlagala ime Tolar. In to ime je bilo z večino glasov sprejeto, preglasovano in ta ime je torej Tolar prišel k nam. Zdaj sem jaz malo preskočil priprave naprej. Ko se je v Sloveniji dozorela ideja, da bomo šli v tiskanje lastnega denarja, je bila imenovana ena posebna komisija v banki, ki naj bi pripravila vse te stvari za denar. No, in v tej komisiji, kako naj rečem, v tej komisiji so bili ljudje, ki so bili zelo naklonjeni določenim zadevam, pa taki, ki imajo svoj prav, Vse to imate povsod. No, ampak ta komisija je imela dve naloge pravzaprav. Ena, določiti, kaj bo na denarju, ta druga, ime denarja. No, ime denarja ste slišali, da smo dobili praktično 8. oktobra 1991, ker se je procedura vlekla tako, da umetniki, ki so bili izbrani za to, da bi denar pripravljali, imena denarja niso poznali, niso vedeli, kaj bo. No, zdaj, kdo bi sodeloval pri izdelavi osnutkov? Ker treba pripraviti osnutke, ki naj bi jih potem v tiskarnah pogledali, če je v redu, popravili in tako naprej. In prijavili so se na natečaj pravzaprav trije. Mojca Turk, Edi Berg, pa Miljenko Licul s svojo skupino. Ko smo prekladali sem pake, kdo naj bi pripravil te osnutke, je bil izbran Miljenko Licul in mislim, da smo imeli tam srečo, da smo njega dobili, ker on je res dušo za slovenski denar delal. Ko so pa šli prvi osnutki, smo seveda takrat že majčkeno približno vedeli, kje bomo poskušali to tiskati. Ampak, ko smo v Nemčijo šli, v tovarni Gizeke, tam niso bili preveč navdušeni, češ da so naši osnutki prekomplicirani. To je ena zadeva. Druga, oni bi to poenostavili, oni bi to kar na računalnik naredili, mi smo hoteli imeti pa ročne gravure. Tako da po prvem stiku z Nemci nismo prišli skupaj. So pa zato bolj napadalni bili Angleži, firma Thomas Delarue, iz Basingstona. Ti so pa pravzaprav bili tisti, ki so nam najbolj nasproti prišli. V začetku smo sicer majčkeno cincali, ker so bili oni malo dražji kakor Nemci. Ampak to je bila le taka količina posla, ki jih je zanimala. Zato so pa dali popust enih 25% na prvotne cene in smo potem šli do Angležev. Še eno stvar ne smem pozabiti, bi bilo nepošteno, da ne omenim papir, na katerem naj bo denar tiskan. Jezus Marička, kako je to hudo, Ja, Nemci so hoteli kar svojega, oni mi rekli, tam ne bi lahko naredili. Potem tudi Angležem ni bilo čisto všeč, da smo mi vztrajali na slovenskem papirju. Mi smo hoteli papir iz tiskarne v Radečah.
Radeče so sicer takrat bile majčkeno kritične, ker jih je imel Beograd skozi pod kontrolo, no? Ampak vseeno Radeče so uspele za vse bankovce, ki naj bi jih tiskali, narediti vodne znake. To je ena posebna umetnost. In te vodni znaki so bili zelo dobro narejeni, zelo so bili sprejeti, kot en del papirja, ne? In v tiskarnah niso imeli z njim nobenih težav. Zato so v tiskarni malo postopno to pripravljali za izdajo. Takrat so bili trije apojeni, potem so pa sukcesivno sledili vsi, tako da je nazadnje je bilo leta 1994 tiskan 10 tisočak, ne? Ampak to moram samo popraviti se, da so bili vsi bankovci tiskani v Angliji oziroma v angleški tiskarni na Malti, samo 10 tisočak je pa v Nemčijo zajadral. Ne, je bil pa tiskan pri tovarni Gizeke. Julija 1991 so me poklicali iz Narodne banke Slovenije in so me povabili, da se oglasim v 1 uri pri njih. In sem to tudi naredil, ne. Niso nič komentirali, nič. In tam, ko sem prišel v Banko Slovenije, me je sprejela komisija treh funkcionarjev visokih, na čelu z direktorjem gotovinskega poslovanja, to je bil gospod Janez Majce. No in oni so mi postavili vse, so me prosili, da jaz pač njihovo zadrego, ki niso vedeli imena, so se name obrnili, ker sem kot sodni izvedenec za numizmatiko pri sodišču v Ljubljani in kot predsednik Numizmatičnega društva Slovenije. Zaradi tega so se obrnili name in jaz sem imel nalogo, da jaz napišem v 24 urah seznam možnih imen za novo slovensko valuto. In to je bilo zame velika naloga, odgovorna, in sem prosil, če lahko še kakšen drug strokovnjak še zraven sodeluje. Predlagal sem gospoda Pogačnika, bivšega predsednika. Ne, so rekli, ne, to je strogo zaupno, nič govorite o tem, vi samo naredite v 24 urah in to pisno dostavite v banko. No, jaz sem pa to naredil po njihovih zahtevah, tudi moji predlogi so številni, ki vsebujejo črko R, ne samo tolar, ampak tudi krajcar. Ostali moji, oziroma to, kar sem napisal, kar sem dal Banki Slovenije, so bili moji predlogi zlat, ki pač je sinonim za vrednost, za zlato, in 100. del je bil belič. Belič je srednjeveški denar, enostranski fenigi po nemški reče fenig, to je tenek novec, srebrn, svetu bel, zato je bil belič, ne. Potem jur pa repar. To je bil, torej vse je to v paru, ne. Jur je glavna valuta, to je bilo v spominu ljudi, je bil jur po bankovcu za 1000 din, to je bil bankovc iz SHS države, in med ljudmi je znan in še do pred 20 leti so govorili, posod mi 2 jurja ali pa, to je sinonim za 1000 enot, ne. No, potem repar kot stotinka jurja. Repar to je bil denar, tudi
iz začetka 16. stoletja, ki ga je koval solnograjski nadškof Leonard Hudiški, ki je bil Slovenec iz Hudiš na Koroškem in je imel v svojem grbu, v grb si je dal repo. Prve bankovce, tolarje pripravili, natisnili, še ko ni bilo znano ime valute. Natisnili so jih kot bone. Seveda največji problem je bilo pa ime, to so mi priznali. Kakšno ime naj damo tej novi valuti? No in ta zahteva to je bila zahteva, ki je so pogojevali določene pogoje, ne, in želje. Ne. Naj bi ta nov denar, ta valuta naj bi izražala vrednost, potem trdnost in še druge zahtevki so bili, da po možnosti izhaja tudi iz slovenskega zgodovinskega okolja, da je poznana ljudem, ne, že nekje v spominu, tako kot so bile v Avstro-Ogrski in v Avstriji razne valute, ne, seveda potem je bila zahteva tudi, da naj ime izraža trdnost. Tako kot zven kovanca, ki ga vržeš, naj ima izraža svojo trdnost in zato je bilo zaželeno, da vsebuje črko R. Tako kot so na primer ostale valute, lira, marka, dolar. Tolar v svojem prvotnem izvoru je ime po dolini Joakimsthal, kjer so kovali prve velike srebrnike, namreč v srednjem veku so bili kovanci zelo tenki, lahki, ker je bilo srebra malo in po odkritju Amerike, ko je pa v Evropo prišlo ogromno srebra, so pa emisarji, tisti, ki so odločali o kovanju denarja, so izbrali večje, močnejše, težje kovance, tolarje, in ti tolarji so bili v obtoku tam nekateri celo do konca 19. stoletja, oziroma denar, ki je bil v tej teži, to se pravi, teža tolarja je pa 28 gramov srebra. Tako da je to ena najljubših valut, bila najbolj zaželenih valut, ki je celo ponekod še do nedavnega bila v obtoku, to se pravi, govorim o srebrnih tolarjih Marije Terezije, ki so jih uporabljali, mogoče še vedno jih uporabljajo v Jemnu, ker je ta tolar slovel po svoji čistoči srebra in priljubljenosti. No, potem je tolar kot tak je trajal nekje do srede ali pa ponekod do konca 19. stoletja. Pri nas so najbolj znani bili znameniti tolarji Marije Terezije, šmarni tolarji. No, v glavnem, tolar je ostal tudi v zavesti ljudi, še v spominu, kot nekaj vrednega, tudi v literaturi, v narodni literaturi
v književnosti je velikokrat, pa tudi v pesmih, poudarjena njegova vrednost in dobra sprejetost zaradi količine srebra. Torej, če se vrnemo v ta čas, jaz sem bil zelo vesel, da je bil tolar sprejet. To je bila pametna odločitev, tudi tujina ga je sprejela, ker je bila ena od zahtev tudi, da mora biti ime valute tako, da ga lahko tudi tujci lahko izgovarjajo. Tukaj so pa tujci že poznali dolar, daler in tako naprej, to so obstoječe valute, in ni bilo nobenih problemov. To je bilo zelo dobro izbrano, je bilo neodvisno, samostojno, zgodovinsko povezano, imelo je črko R in tako, da je bilo dobra izbira in danes bi naredil isto, ravno tako bi bil, da se, in lahko, da se bo še zgodilo, da se tolar vrne, ker nič ne vemo, kaj bo. Se mi je pa zdelo prav, da bi vsaj nekaj stvari pa jaz vseeno pripomogla k temu, da bi se speljal nek interni tečaj. In sem jaz zelo samostojno, priznam, se nisem kaj dosti pogovarjala tukaj, naredila nabor ljudi, ki bi prišli v poštev za portrete na bankovcih. Jaz sem se zavestno izogibala državnikom, politikom, vojskovodjem in tako, ker se mi je zdelo, da to ni to. Meni se je zdelo, da bi morali biti gor ljudje, ki so kaj doprinesli k, ne vem, recimo neki samozavesti Slovencev z nekim svojim dejanjem, ki so bili recimo opaženi v tistem času in izjemni. Tako da je potem nastal ta nabor Trubarja, Valvazorja, Galusa, za katerega mi je žal, da ni bilo nikjer. Potem sem Plečnika, no in kot rečeno Ivano Kobilica, ki potem ni prišla v poštev. Zelo mi je žal, da nisem dala Hermana Potočnika, ker bi bil tako zelo vizionarski, ampak dobro, to je bilo pač takrat tako. No in potem sem jaz to poslala na SAZU in oni so mi potrdili, ta nabor so mi potrdili in so rekli, ja, fino, v redu. Tam pa se je pa začel, ne vem, zakaj premišljati, je to v redu ali to ni v redu. Tukaj pa že jaz ne moram več povedati. Meni se zdi prav, da konec koncev tale slovenski narod je vsaj pol, če drugega ne. Je pa res, da je težko najti v tem prvič seveda časovno, da bi človek nekaj zelo raziskoval, da bi dal še kakšne druge znanstvenice, recimo, ali kaj takega gor. Tako da je mogoče bila pač Ivana Kobilica ena izmed pač najhitrejših in najbolj enostavnih izborov. Kot rečeno, zdelo se mi je prav, da je tudi ženska. Ja, Nordunga bi dala sigurno, Zdaj na račun koga je pravzaprav res težko, Kjer je bil bolj zaslužen, kjer manj, kjer je več doprinesel. Recimo Trubarja ne moreš zamenjati, Prešerna verjetno tudi ne. Tako da v bistvu je res težko, se mi zdi. Verjetno bi kar nekako, mogoče samo pri ženski varianti, bi pa verjetno še kaj več raziskala in razmišljala. Tako da, ampak je bila kar dober izbor. V resnici se mi je zdela najboljša varianta, da jaz grem na društvo oblikovalcev, kjer sem da jaz član.
in poiščem zelo izkušenega oblikovalca, arhitekta Gregorja Košaka, med drugim je tudi prvo našo znamko naredil. V glavnem, on je bil na Šparjatu, sem ga lahko prosila, sem rekla, lepo prosim, naredi ti natečaj, ti imaš izkušnje s tem, dajmo to narediti. No in on je seveda bil zelo za to in smo naredili sestanek na Društvu oblikovalcev z grafično sekcijo. Profesor Kralj je bil tudi član Društva oblikovalcev, ampak on je bil industrijski oblikovalec, on ni bil grafični. In on zaradi tega v bistvu potem tudi ni razvijal in sodeloval pri celi zadevi. Tako da on je do takrat objavljal, vse se je vedel, kakšne pripombe je imel in to je bilo pravzaprav upoštevano v glavnem vse. Tako da smo potem na Društvu oblikovalcev, se je pa par izkušenih in renomiranih oblikovalcev, smo se z njimi pogovarjali in jih prosili, če bi hoteli sodelovati. Vse je bilo precej tajno. In tako je bilo. Nekaterim se je zdelo, da je premalo časa, nekaj je bilo takih, ki so imeli svoje druge zadolžitve. No, tako da bil je celo en, ki je rekel, za tale denar pa že ne grem delati. Tako da se je le izkristalizirala ena četica ljudi, ki smo bili pripravljeni zagristi v ta jabolka. Jaz sem si želela sodelovati, priznam, zaradi tega, ker se mi je zdelo, da sem že bila preveč vpeta noter. No, drugi kolegi, to se pravi, ne vem, Ranko Novak, ki je potem tudi rekel, da je absolutno časovno se ne izide. Potem Vipotnik, Matjaž je tudi rekel, da sorry, to pa ne gre. Kostja Gatnik enako. Tako da smo v bistvu ostali mi trije z Edijem Berkom in Liculjem. Tako, no. Ja, je bilo pa seveda precej težko. 30 let nazaj ni bilo tehnologije. Jaz imam vse narisan na roko, ne moreš verjeti. Liculj je imel to srečo in to pamet, da je šel na sejem elektronike, kjer so lih takrat prišli ven barvni laserski printerji in je potem sprintal, da mu ni bilo treba ne tiskati, ne nič in seveda je tudi rezultat čist drugačen, kot tisti, če ti nekaj z barvicami delaš. Tako, no, ampak izkušnja je bila dobra, moram priznati in tudi sem zelo vesela, da sem sodelovala zraven. No, rezultat je bil definitivno dober, moram priznati, da mislim, da smo imeli en lepših denarjev na splošno. Zdaj ponosna, ja, sigurno je fajn, čeprav po drugi strani pa zame tudi dosti težko, zelo težko. Kot rečeno, tukaj sem bila vpeta med preživetjem in slavo, ali pa ne vem, ko bi rekla, ne slava, ni prava beseda, ampak v bistvu projekt, ki je bil sam po sebi imeniten. In seveda enkrat v življenju imaš samo to možnost, nikoli več, pa še to verjetno ne. Mislim, da sem bil idealni izbor v tem trenutku, kajti jaz sem končal akademijo, potem sem končal 2 leta magisterija oziroma postdiplomca slikarstva in potem pa še 2 leta še grafike. Medtem ko tu je ta point. Grafika je pravzaprav bistvo denarja, ki je pač nastal. Ker ti bankovci so pravzaprav super grafika. V 12 tehnikah ali pa v še večjih in tako dalje. No in jaz sem te stvari poznal in jih poznam v nulo, kot se reče. No in se mi zdi, da ni bilo bolj primernega v tem trenutku za takšno nalogo.
tako da so me poklicali, če bi sodeloval, zdaj pa normalno, da je to enkratno ponovadi v življenju ali pa en trenutek, ko se pač ustvarja, se pravi, kako bi rekel, čas je bil takšen, da smo tiste sanje naših prednikov, ki so bile tavžent let, bom rekel, prej, so se začele uresničevati in kot je rekel en gospod, vsi vemo kdo, da je bil to nasmeh zgodovine. In jaz sem dobil to povabilo in moram reči, da mi je bilo v čast. Vodni tisk je pomembno, je bil narejen portreti v vosku. In te punce, ki so bile v službah v Radečah, so to zmogle do neke mere, jaz pa tudi sam, ker vem, kaj je modeliranje, ker me je gospod Kipar Dremelj medaljer učil, in to je idealna šola za take stvari. Kasneje sem pa seveda pa na Blusu pa še grafiko in vse tehnike od, bom rekel, jedkanice, akvatinte, mezotinte, vernimu, rezervaž, sitotisk, bakrotisk, da ne govorim naprej. Skratka, vse sem poznal, no in potem je prišla ta risba, recimo v Radeče za Vasterdruck, vodni tisk, medtem ko v Angliji so pa po mojih risbah delali pa klišeje za tisk, globoki tisk, jedkanico, tako rekoč, ki pa ni jedkanica. Denar, ki ga je graver, ki je graviral po mojih risbah, je to imenovan jeklores. In on s temi štihlmi, to so te leta, reže po moji risbi direktno reže v jeklo. In to je zdaj potem večno, se pravi, če je to v bakar ali cink in tako dalje, je to se znuca, po domačko povedano. Medtem ko v jeklo pa to ostane. Tako da bom na koncu potem povedal, kakšna izkušnja bila v Nemčiji s tem jeklorezom. Ampak tukaj je pa, zakaj? Slučajno v teh časih so se tukaj, kako bi rekel, sestavile neke stvari. Takrat je ven prišel, bom rekel, računalniki, kompjuterji. In mislim, da je glih takrat arhitekt Kosovel to začel obvladovati in je stopil v kontakt z Liculom, ki je naredil imeniten dizajn za bodoče bankovce. In se je te razne valovnice in podobne strukture so bile pa v kompjuterju imenitno izvedene, kar sicer ne bi, prej tega nismo poznali, ni bilo nemogoče. Medtem ko je moja stvar bila pa tista čista klasika, tista globoki tisk, ki je popolnoma avtorski in pa o čem je stvar. Ne da se ga reproducirati. Kajti finesa, graviranje je kje. Ko graver gravira, vsake toliko časa, če bi to zdaj povečali kot tele, kaj so že tele moji portreti, če bi to črto graversko, ki gre po obrazu, povečali, vidiš, čutiš srčni utrip vsake toliko časa. To je nemogoče ponoviti, ker drug, ki bi ponovil, je drug graver, ki ima drugačen srčni utrip in se ta varovnica drugače. In zato je bil ta denar, ki se je pač rojeval, neki, bomo rekel, maksimalni domet v prostoru in času. Ne samo pri nas, tudi v Evropi. Mi smo se takrat vzorovali, recimo, bom rekel, pri švicarskih frankih, ki so bili pa totalno fotoobdelane, ti fotojedkanje in tako dalje. Skratka, hladen, švicarsko korekten, lep tudi in tako dalje. Drug je bil gulden, holandski, tudi lep denar, ostalo je bilo pa vse imitacija. Vsi siromaki vedno imitirajo dolar in tako dalje. In mi ga pa nismo, in tako da mislim, da je bil to takrat en tak posrečen, ena simbioza posrečena med najmodernejšo tehniko, med odličnim dizajnerjem in pa, bomo rekel, mano, se ne bom preveč hvalil, ampak dobro blago se samo hvalim in se samo hvalim in tako dalje, ampak to je bila čast in veselje in radost, ki jo danes pa zelo pogrešamo.
ne vem, ne znamo več skupaj stopiti. Takrat smo stopili in je bila ena pozitivna klima, ki je šla v cvet, bom rekel, in rojeval se imenit denar, no in pa še nekaj, bom rekel. Ta denar je bil tudi z vidika same misli, dizajnerja, ideje, pravzaprav in tudi barvnih kombinacij. Jaz kot slikar, če bi se lahko še bolj v to poglabljal, ampak sem ostal pri svojem, je bil vesel denar. In ta denar je tudi pikturalno, barvno, je bil pravzaprav tisto, kar smo mi takrat doživljali, je bil odsev nas samih. In te portreti so pravzaprav na koncu, teh 9 komadov, so na koncu koncev moj portret, moj lastni avtoportret, tako dalje. V Angliji, v tej tiskarni Delaru, so imeli pa tudi svoje graverje, no in pač smo prišli v roke potem enemu graverju. To je zdaj tako, če pride ena partitura, pa ne vem kaj v roke, enemu Rubinsteinu, bom rekel, ali pa enemu Pogoreliču, ali pa enemu Aciju Bertonclu, so verjetno tudi razlike. No in jaz sem potem, seveda z velikim zamahom in pa željo, da je to maksimalno, potem malo preveč tihov zavratnih graverjev, in potem je guverner Arhar seveda šel izgubljati živce, ker sem jaz enkrat zavrnil, pa drugič zavrnil, potem je pa čas je pa tekel, in to, kar sem že prej malo omenil. In se je rodil naš France Prešern, ki je pravzaprav postavil Slovenijo v tisti prostor in s to perspektivo, ki se je kasneje seveda tudi zgodila. No, zdaj lahko čist govorim po resnici in na pamet, od Cankarja je dovolj fotografij. Vemo, da je imel brke, veličastne in krasno frizuro, s tem loknom od spredi. No in tega človeka sem jaz imel v Stari Ljubljani v sosedstvu, to je bil Jaka Rozman, neki Cankarjeva brigada, ne vem kateri, in on je mene vedno tudi šel nasproti, nam je tudi atelje zrihtal v Stari Ljubljani in tako dalje, je bil naklonjen. No in potem jaz gledam njegovo frizuro, ko sem Cankarja risal, da pa fotografije so bile takšne, kot so bile, nekje je imel fajn, nekje tako, gor pa dol. Pa jaz Jakata zagledam, je imel pa frizuro, pa z orehovim oljem namazane lase, in to je bilo super. Sem rekel, Jaka, bi mi vi to poziral za Cankarja? Prav, ni problem, in sem jaz pravzaprav frizuro od Cankarja, ki je imenitna, kar so te videli na teh, narisal dobesedno po Jakatu Rozmanu. Ja, veste, kako je, ko ti nekaj kuhaš, in če imaš odlične kuharje ali pa odličnega kuharja in najboljše prvine, bom rekel, take, potem se mora iz te jedi roditi nekaj najboljšega, pravzaprav maksimalno za Mišlenovo zvezdico. Ja, kratki roki so bili, ker je Arhar hotel, da bi to naredili v 2 tednih. Na kar je Vipotnik vstal. Je Vipotnik vstal in rekel, ja, v 2 tednih se ne da nič narediti. In je že začel pobirati robo z mize. No, pa je Mece malo pomiril situacijo in pol je bil rokomesec 3 mesece. Mislim, ne moreš tako, v 3 tednih ali 2 tednih narediti denar, ki je simbol neke trajnosti ene države, mislim, to je osnova nekaj. Tako da, drugače pa ni bilo nekih pritiskov, mislim, jaz sem pol v neki določeni fazi sem odklonil sodelovanje iz privatnih razlogov, oče mi je umrl. In kar je seveda gospod Mece razumel in pol je nadaljevanje bilo brez mene. Tako da
vedel sem približno, kaj se dogaja, ker je Mile v drugi sobi delal svoj natečaj. Mi smo ga zmenjali, spričo tega, da smo imeli studio v isti sobi, oziroma v isti zgradbi na Vrtači. Je bilo dogovorjeno, preden sem jaz vstopil, da vsak tim v svoji sobi to dela in da ne gremo en drugemu sobo, tako da je bila zagotovljena, bi rekel, neutralnost ali pa, da pač ne greva en drugemu v projekt. Prvo, jaz sem prepričan, da jaz ne bi mogel tako dobro narediti kot on. Tudi če bi nadaljeval, definitivno ne bi zmagal. Iz sila preprostega razloga, ker on je imel absolutno vsebinsko podlago, tako da je tudi rezultat v smislu sam forme bil perfekten. Lahko pa to povez paralelo z evri. Evri so v bistvu nimajo nobene podlage v smislu vsebine. Zakaj? Ker ti mostovi in ti loki ali pa portali so vsi izmišljeni. Zaradi tega, da se pač nekdo ne bi užalil. Na banknotah imate generale, državnike, včasih tudi take, moj pojem, kaj še problematične ljudi. Tako kot rečemo angleški heroj Sir Francis Drake, ki je v bistvu bil pirat. Mi pa imamo pesnike, pa umetnike. To je neka velika razlika, kaj so simboli neke države. In to je Mile v bistvu perfektno pokazal. Danes žal ni takega odraza, da so simboli države kulture. Ampak takrat je to bilo zelo pomembno. Zaradi tega se mi zdi, da ta tolar bo nekako ostal kot nek simbol, pogojno rečeno, boljšega razumevanja države skozi seveda njene simbole, kot da imamo danes. Mile je imel ta koncept, da v bistvu pokaže atribute tistih, ki so kot lik nastopajo na določeni banknoti. Se reče, ali je to pero, ali je to čopič, ali karkoli. In seveda inštitucijo, ki skrbi za ta del kulture oziroma umetnosti. Tako da imamo pol fasado Ravnikarjeve celo novega dela Narodne galerije pri Kobilci in tako naprej. Spet sem pri vsebini, ampak vse to je logična zadeva, ostalo je pač obrt. Če imaš ti zelo dobro vsebino, če imaš zelo dobre elemente, ki so bistveni, pol je oblikovanje obrt, pol to sam okusno razporediš. Tukaj se jaz strinjam z Oscarjem Wildom, ki je rekel, denar me sploh ne interesira, zlasti ne v manjših količinah.